Dragi brate in sestre, pozdravljeni. Vesel sem, da se lahko širi evangelij tudi na tak virtualen način. To je eden izmed pozitivnih sadov pandemije v tem obdobju, ki smo. Ker ničesar, nihče, nobena stvar nas ne more ustaviti pri tem, da oznanjamo, da je Jezus Gospod. In rad bi z vami podelil, to je eden izmed prvih takih poskusov. Razmišljanje ob drugi postni nedelji, ko smo razmišljali o Jezusovem spremenjenju na gori in o Abrahamovem darovanju svojega sina Izaka. Dve misli nas spremljata. In sicer prva misel: ta je moj ljubljeni sin, in druga misel: njega poslušajte. Ker je Jezus imel tako zagotovilo nebeškega očeta, da je njegov ljubljeni sin, da je oče tisti, ki vedno stoji zadaj, ki ga ščiti in ki ga varuje in ima popolno varnost njega, je lahko Jezus opravil to delo, za katero je bil poslan. Enako bi lahko rekli za Abrahama, ker je Abraham verjel, da je Gospod tisti, ki ga pelje, ki ga je izpeljal iz dežele očetov, je bil pripravljen tudi poslušati in skoraj darovati svojega sina Izaka, vendar Boga je pri tem ostavil. Vidite, to je zagotovilo in to je srž Jezusove osebnosti. To je temelj Jezusove osebnosti. In s krstom smo tudi mi, kristjani, povezani z očetom. In seveda sinom. In svetim duhom, ker smo tempelj svetega duha. Vsi ljudje smo ustvarjeni po Božji podobi in smo povezani z očetom. Kristjani še na poseben način. Zato ker, kot pravi apostol Pavel, smo skrivnostno Kristusovo telo. Kristus je glava in mi smo udje. Ista kri se pretaka med nami. To je Božja kri. Istega očeta imamo. Zato smo tudi vsi Jezusovi bratje in sestre, njegovi posinovljenci in njegove hčere. Zato, ko oče gleda na nas, ko nebeški oče gleda na nas, gleda z isto ljubeznijo, kot da bi gledal svojega lastnega sina. Ne more nas imeti manj rad kot lastnega sina. Ne more nas manj ljubiti. In tudi oče izgovarja na današnji dan iste besede. Ti si moj ljubljeni sin. Ti si moja ljubljena hči. Na teboj imam veselje. Ker je to tako pomemben trenutek in tako pomemben dogodek, se ta zadeva prvič pojavi pri krstu, pred Jezusovim javnim delovanjem. In sedaj, ko Jezus napove, kakšna bo njegova usoda. In potem popelje tri učence na goro, Petra, Janeza in Jakoba, in se pred njimi spremeni. Zato, da bi jim dal zagotovilo, da križ in smrt nimata zadnje besede. Gre za temelj naše krščanske identitete. Pa se lahko vprašamo, kako to, da se nam dogaja, da nimamo tega zagotovila in da ne moremo v taki polnosti izpolniti Jezusovo Božje poslanstvo, kot je to naredil Jezus. Lahko rečem, da je problem pri 95% ljudi zagotovo zavrnitev, zavrženost. In ker imamo ta občutek zavrnitve, zavrženosti, nimamo tega zagotovila, kot ga je imel Jezus in Abraham. Kje prihaja zavrnitev? Oziroma, kaj je zavrnitev? Prihaja v svojih vsakdanjih dogodkih, svojih naših vsakdanjih trenutkih. Občutek, da smo nezaželeni. Nekaj nasprotnega, kot biti sprejet in zaželjen. Teh dogodkov je veliko. Dajmo jih našteti nekaj.
Morda nisi bil sprejet na šolo, na katero si hotel priti. Morda si zamudil na prvi zmenek in tega nisi nikoli pojasnil svoji sedanji ženi in se je čutila zavrnjeno. Morda nisi v svojem življenju bil dovolj sprejet od svojega očeta. Ti ni povedal in ti dal vedeti, da skrbi zate, da te ljubi. Morda te mama ni sprejemala. Morda nisi bil zaželjen. Morda se je tvoje življenje končalo s tem, da si se ločil in si doživel ta občutek zavrženosti. Skratka, vsaka negativna izkušnja, ki nam v življenju da občutek, da nismo ljubljeni in sprejeti. In družina je kako pomembna stvar, kjer moramo doživeti sprejetost. Poglejte, kaj pravi svetopismo v pregovorih 18.21. Smrt in življenje sta v oblasti moči jezika. V moči jezika, to, kar izgovarjamo v družini, nad svojimi otroki, nad sabo in nad drugimi, ima moč. Lahko izgovarjamo življenje, lahko izgovarjamo smrt. Lahko izgovarjamo prekletstvo, lahko izgovarjamo blagoslov. Zato moramo zelo paziti, kaj izgovarjamo nad svojimi otroki, kakšne besede izgovarjamo v svoji družini, kakšne besede izgovarjamo nad drugimi. Sam lahko rečem, da dokler se tega nisem jasno zavedal, sem tukaj naredil ogromno, ogromno napak in škode. Sejal sem toliko in toliko smrti v življenje svoje družine, v svoje lastno življenje in življenje drugih ljudi. Zato je to pomembno. Drugič, kar je pa zelo pomembno v družini je, da otroci doživljajo veliko, veliko zavrnitev ravno z strani nas očetov. Da si ne vzamemo tega časa, da si ne vzamemo tega časa za svoje otroke in enostavno jim ga podarimo. Podarjeni čas pomeni, da svoje otroke sprejemamo kot svoje ljubljene sinove in svoje hčere. Kakšen mlad človek bo rekel, starši so mi dali vse. Dali so mi obleko, dali so mi bazen, dali so mi avto, dali so mi to, dali so mi tretje, vendar niso mi dali svojega časa. Kako vemo, da je nekdo ranjen za rano, zavrženosti, zavrnitve? Kakšni so simptomi? Tukaj sem si jih napisal nekaj. Zamera, zagrenjenost, kritičnost, obsojenje. Samo razmislimo, koliko je tega danes med nami ljudmi. Nizka samopodoba, nizka samozavest, dvomljivost, skeptičnost, izolacija, sebičnost, gledanje samo nase, občutek, da mi drugi hočejo škodovati. Strah pred tem, kaj bodo drugi mislili o meni, koliko je tega med nami kristjani danes. Kaj bodo drugi mislili o meni? Občutek, da me vsak hoče prizadeti. In razne oblike zasvojenosti, z drogo, kajenjem, alkoholom, hrano, sladkorjem, glasbo in tako naprej in tako naprej. Teh občutkov je veliko in lahko samo iskreno pogledamo, koliko je tega med nami. Pomeni, nosimo to rano in zaradi tega ne moremo izpolniti svojega poslanstva. In kako se pride do ozdravitve? Kdo nam to lahko ozdravi? Če smo imeli to slabo izkušnjo in naši zemeljski očetje in mame niso odigrale tukaj svojo vlogo, je zagotovo tukaj naš nebeški očka. Nasprotje zavrnitve je sprejetost. In ravno oče nam ponuja na današnji dan, na današnjo nedeljo, na ob tem odlomku možnost, da preko sina stopimo k njemu. Da stopimo in se zavedamo, kdo smo mi pred očmi Boga. Ko oče gleda na nas, gleda, kot da bi gledal na svojega lastnega sina. In vse naše zavrnitve so bile ponešene na križ.
S tem je Jezus obračunal. To se je zgodilo z našim odrešenjem. Naše ozdravljenje in naše zavrnitve so bile ponešene na križ. Zato, ker je Jezus bil oseba, ki je bil najbolj zavržen. Bil je zavržen od vseh ljudi. Vse naše bolečine in vse naše grehe in vse naše zavrnitve je nesel na križ. Celo več. Svetopismo pravi, da je postal greh za nas. In zato, ker je to Gospod Jezus Kristus s tem opravil, lahko z radostjo in veseljem upamo, da je rešeno in da lahko s tem opravimo, da je Kristus s tem opravil. Glejte, kaj pravi Efežanom 1:4. V ljubezni nas je naprej določil, naj bomo po Jezusu Kristusu njegovi posinovljeni otroci. Takšen je bil blagohoten sklep njegove volje, v hvalo veličastva njegove milosti, s katero nas je obdaril v ljubljenem, v svojem Jezusu Kristusu. Načrt je torej, da smo posinovljeni, ljubljeni, Božji otroci, v svojem ljubljenem. In kako neverjetno je, da nas Bog ljubi na enak način, kot ljubi Jezusa. Ker pravi Janez, jaz sem v njih in ti v meni, da bi bili popolnoma eno. Jezus je v nas in mi smo v njemu in on je z očetom, da bi bili popolnoma eno. Pripada nam isto, kot pripada Jezusu, da smo ljubljeni sinovi in hčere. In zavrnitev premagamo tako, da poskušamo popolnoma verjeti Jezusu in njegovi Božji besedi. Današnja Božja beseda pravi, da smo ljubljeni sinovi in hčere, nad katerim Bog ima veselje. In da Bog lahko spremeni naše življenje. Zato naredimo prvi korak, da verjamemo to, da popolnoma zaupamo tej besedi, da verjamemo, da smo ustvarjeni zato, ker je Bog hotel, da smo ustvarjeni taki, kot je Bog hotel in da imamo namen tukaj na zemlji. Druga stvar, ki jo moramo takoj narediti, je, da odpustimo tistim, ki so nas ranili, zato, ker je tudi Kristus nam odpustil. In tretji korak je, da se zavestno odločimo, da se znebimo slabih sadov, ki so jih povzročile zavrnitve v našem življenju. Grenkoba, zamere, sovraštvo, obup in tako naprej. Ker če bomo ta negativna čustva, ta negativna občutja, te gnile jabolke gojili v našem življenju, bo naše življenje postalo zastrupljeno. Zato recimo odločno z Jobovimi besedami 22, Job 22, 28, karkoli boš sklenil, boš dosegel in luč, torej Božja naklonjenost bo svetila na tvojih potih. Dragi bratje in sestre, če smo nagovorjeni, lahko zdaj za mano ponavljate molitev in v tem trenutku opravimo z temi stvarmi. Nebeški Oče, v tem trenutku odlagam grenkobo, zamero, sovraštvo, žalitve, upor in vsa ta podobna čustva, ki sem jih imel proti tem osebam. V mislih prinesemo pred Gospoda osebe, ki so nas prizadele. In v imenu Jezusa Kristusa zapovedujem, da duhovi grenkobe, zamere, užaljenosti, sovraštva, upora odstopijo in se odstranijo od mene. Da odidejo takoj, v tem trenutku in se nikoli več ne vrnejo. To te prosim, Oče, v Jezusovem imenu. Amen. Vidite, in tako
lahko sami, kadarkoli nam pridejo te misli, tako jo upravimo s tem. Naslednji četrti korak je, da sprejmemo sebe. Zato, da se nikoli ne obsojamo. To je včasih najtežji korak. Vendar mi smo Božja stvaritev. Zato ne izrekajmo besed prekletstva nad našim življenjem. In zadnji peti korak je, da vsak dan, nenehno, obnavljamo naš um, naš razum, naše življenje, naše srce z Božjo besedo. To mora postati stil in drža našega življenja. Amen. Želim vam veliko blagoslova in na našo spletno stran, na maile, ki jih imate, lahko date svoje mnenje, svoje komentarje, svoje pričevanje. Zelo veseli bomo vašega odziva. Bog vas blagoslovi.